Želim verjeti, da v naši novi, majhni, lepi in čudoviti državi Sloveniji prav vsi želimo živeti v sožitju in blagostanju. Pa četudi se v tem trenutku zdi, da nas združuje zgolj želja po blagostanju in ne tudi po sožitju. Ta žalostna ugotovitev je nedvomno posledica tega, da dveh najpomembnejših pojmov, kulture in domoljubja, še nismo osvojili in nista del našega vsakdana. Zato naj ponovno poudarim, kultura ni le govorjenje o kulturi. Kultura je način življenja. Tega se moramo zavedati prav vsi ljudje v Sloveniji. Od najmanjše celice toplega doma, ki jo predstavlja družina, preko vzgoje otrok v vrtcih in šolah, v službah, na izpostavljenih gospodarskih, družbenih in političnih funkcijah, pa vse tja do najvišje entitete, do predsednika države. Še enkrat vsem najlepša hvala. Leto 1800. Stopamo v novo stoletje, v novo ero. To je čas prve polovice 19. stoletja. Čas, ki je drugačen od današnjega. Človek si še zna vzeti čas za sočloveka. Ljubljana. Dragi prijatelj, davno bi ti že bil pisati, če bi znal, kde živiš. Zdaj pa ti pišem misleč, da si se že iz Ilirije povrnil v Sloveniji Gradec. Če je tak, moj list te v Gradci najde. Če je inači, te tam počaka. Jaz sem, kako so ti moji starejši zagotovo povedali,
razloga tudi jaz ostajam optimistična, da bomo na tej bogati kulturni podlagi kmalu dosegli preboj tudi v javnih razpravah, ki potekajo v javnem prostoru, v katerem vsi tako ali drugače nastopamo. Torej, da bomo tudi tam ne le govorili in pozivali k kulturi, ampak jo živeli, jo čutili in udejanjali. Praznujmo kulturo vsak dan, z dejanji, z vzgledi, z iskrenostjo in sočutjem do soljudi. Zato vas vljudno vabim, da v tem duhu skupaj nazdravimo v galeriji ter ob bistri kapljici in prigrizku pokramljamo o pogumni, uspešni in predvsem kulturni prihodnosti, o naši kulturi, ki jo gradimo skupaj. Hvala lepa.